standard, začnemo 7. maja z pohodi vrtcev, nadaljujemo v petek z šolami, srednjimi in osnovnimi šolami, soboto z glavnim programom, pohodi okrog Ljubljane v žici, 35 km in pa 5 trojke. Prireditev je že tako tečena, da kaj bistveno novega je težko povedati. Vse materiale smo vam dali v pisni obliki, tako da lahko podrobnosti si pogledate. Bi pa rekel, da je to ena redkih prireditev pri nas v Sloveniji, ki je brezplačna za vse udeležence, tako za pohodniški del kot za tek trojk. Zanimivo je, da je ta trend teka tudi v teku trojk, čeprav zasledujemo popolnoma druge cilje kot v maratonu, tako da je nekako porast, opažamo med 9 in 12% vsako leto, tako da letos pričakujemo približno 8000 tekmovalcev v teku trojk, se pravi deljeno s 3, ker je to ekipni tek, vse ostalo je pa na pohodniškem delu, tako da skupno številko nekje pričakujemo med 35 in 38 tisoč, ki pa zavisi seveda od vremenskih pogojev, če je lepo, ni problema, če je pa malo slabše, je pa kakšen procent manj od pričakovanega. Letos nekako je predhodnica jubileja v 60. pohodu, ki bo drugo leto. Že sedaj se pripravljamo na to obletnico z nekimi dodatnimi programi, ne na tekmovalnem in pohodniškem delu, pač pa bolj informativnem. Izdala naj bi se brošura v 60-letnici skupaj z društvom Deleni prstan, bivšo županjo Nušo Kerševan. Razstavo, ki še ne vemo, ali bo v okviru magistrata ali revije na Stritarjevi galerije ali pa mogoče kaj večjega v okviru mestnega muzeja. Tako da te informacije boste pravočasno dobili po končanem letošnjem pohodu. Letos sicer ne bo klasične prireditve ob tekmovalnem delu, sicer pričakujemo še zmeri nastop partizanskega pevskega zbora, ker je le rdeča nit vseh dosedanjih prireditev. Iz razloga, ker nadaljujemo na Trgu Republike po eni uri, kjer je proslava 70-letnice. Tako da v bistvu bo tokrat res praktično samo športni del, ne, če manifestacija zraven, vse ostalo se pa potem predstavi na Trg Republike. To bi bilo v glavnem vse, kar se me zabuje, se pravi materijale veliko, tako da zelo podrobno si lahko preberete. Vse je tudi na pohodovi strani na internetu, pohod.si, tako da v bistvu je popolna informacija. Hvala lepa. Če imate kakšno vprašanje, prosim, samo dovolite, da vam povem, da poteka neposreden prenos na naši spletni strani televizijske konference, tako da prosim, da se postavite kakšno vprašanje, potem pritisnite na mikrofon in pritisnite na zeleni gumb, da vas slišajo tudi tisti, ki nas spremljajo prek spleta. Če je kaj, izvolite. Potem bi vendar ne bodo res, da je špengo radio kaos, čemu pripisujete to rad? Sam bo veliko splošni razdušenosti, da ne sem za tekom, ali čemu drugim? Ja, jaz mislim, da je to tradicija, predvsem tradicija vleče in tudi mlajše kategorije, ki niso bile do zdaj tako vpete v te zadeve, vidijo, da je to super zadeva. Veste, samo objekt pod Kominom in Tovarištvo, to je največji športni objekt, ne samo v Ljubljani, ampak tudi v Sloveniji, ki se koristi skozi celo leto. Ta pohodniški del je pa poleg tekaških prireditev tudi v porastu, tudi še iz časov planinske zveze in pohodništva, tako da je nekako združena tradicija in pa te trendi zdravega načina življenja, tako da mislim, da v tem je tudi porast tega. Se pravi, pa zavisi od vremenskih pogojev in če pogledate zgodovino v deležbe, vidite, da te zadeve rase. Je pa res, da so tudi mediji ogromno na tem področju naredili z načrtnim pisanjem, tako v sami pripravi teka in pa pohodništva, kot tudi teh prireditev tekaških je zelo veliko, tako da to je sigurno vpliva na deležbo. Vse je ravno to, ne? Pač tek trojk je vidno bolj tekmovalen, a je ta tovariški duh trojke, ki je
Mislim, da ni to tekmovanje, da je tudi to ta združenje in pa skupen tek, no, pomoč en drugemu je unikum tudi v svetu, tako da tudi tukaj pričakujemo, da se bo iz tujine počas začela ta pohodniška scena odvijati tudi na način posebni, ko hodimo za ljubljanske maratone, tudi to predstavljamo. Tako da mislimo, da prej ali slej bo tudi udeležba iz tujine prišla v ta okvir, čeprav je pa res to domača prireditev. Ni namenjen tekmovanju. Mogoče tam še dodam, koliko se govori za letos, je bila tudi ena pobuda, se govori o tem, ker bo drugo leto 60-letnica, da bi, ker je to enkratni, unikatni tek, ne? Tek trojstvo v letu, načelno ga ne poznamo, in se bi ga mogoče vsem formulira tudi v tujino, in smo se letos povezali že z ministrstvom za zunanje zadeve, kjer so oni v sklopu projekta, evropskega projekta, ki bomo za strpnost po svojih kanalih že obveščali že letos širšo javnost v tujini, tudi v tem teku, tako da bomo videli, kakšen bo izkupiček tujcev letos. Je pa tako, kot smo rekli, namenjen tekmovalnosti, pa bolj spoznavanju, tudi Ljubljana v tem delu ostaja še vedno lokalna. Ampak je pa ta želja po nekaj širiti dom, predvsem da pokažemo, da je to res unikatni izdelek v najlepšem mestu. Kakšno vprašanje? Ja, še. Koliko vas bo delalo pri tem projektu ljudi, ali bojo predvideni kakšne okrepčevalnice, okrepi, ali je to čisto prepavsko prepuščeno? Ne, organiziranje tako kot vse tekaške prireditve. Po predpisih, tako kot je, na 5 km vam ne postavili okrepčevalnice, tako da na te dobi je 5 okrepčevalnic, na kratki 2. Vse dobijo v cilju, tako da je priskrbljeno praktično za vse tekače. Udeležnici seveda si morajo pa primerno pripraviti pohodniško opremo, to je jasno, zato ne zagotavljamo, da mogoče prišla voda. Čeprav na teh kontrolnih postajah, vstopno-izstopnih postajah, bo ponudba, ki se ne bo brezplačna, se pa lahko zapotrebijo pijače in ostale zadeve. Zdaj me v teku trojk pa to znotraj same tekmovanje sredice pripravljeno in dobijo brezplačno. Koliko ljudi sodeluje pri vas v organizaciji? Jaz mislim, da okrog 350. Ni, nam je bistveno, da se prebivalci ali občani ukvarjajo čez celo leto z rekreacijo in če gledate trend priprave tekaških, več ali manj teče v skupinah, od 5, 10, tudi več, ne, tako da je pa tukaj še bolj, ker so pa trije skupaj približno enakovredni in je to to.